Dobrodošli na kanalu Boris Vene v seriji Moksha Energy Flow. Tudi tokrat je seveda z menoj moja draga žena Moksha in tu je že nov video z naslovom, ki sva ga obljubila. Res je. In sicer astrološka navodila za uspešen prehod v leto 2021. Tako je. Preden začneva, tudi tokrat kratko opozorilo. Naj namen ni kogarkoli, karkoli prepričevati, temveč le podati informacije in znanje, ki ga že skrbno nabirava, lahko rečeva, celo življenje. Te informacije, znanje so plod številnih raziskav in potovanj po najbolj oddaljenih krajih. Torej, Moksha, astrološko gledano, na kateri točki smo se znašli? Kakšno izhodišče imamo? Ja, bom kar podala misel moja nekdanje mentorice Leje in jo majhno razpredla. Leja je sicer zdravnica, a jo življenje preusmerilo v astrologijo in pa energijsko psihologijo. Dogajanje je primerjala z razvojnimi fazami metulja in v letu 19 smo bili v prvi fazi, to je bilo leto, v katerem smo se zabubili. No, namen energije je bil, da vsak zase v tišini pridemo do zavesti ali bolje, da razvijemo čut, s katerim medtem ko doživljamo vsak svoj vsakdan in se soočamo vsak s svojimi izzivi, se pravi čut, s katerim lahko prepoznamo, da je treba bubo odvreči in se preobraziti v gosenico. In gosenica, to smo bili letos, v 2020. Sedaj, ob izteku leta, natančneje ob solsticiju, pa se začenja nova faza. Ko se razvijamo v metulja, se nam postaja jasno, da bomo v obliki metulja lahkotneje šli naprej. In ob solsticiju, to je 21.12., torej zapuščamo zemljo oziroma vejo, na kateri smo bili kot gosenica omejeni, in razprostiramo krila. Tle sem si prav zapisal misel, kar je za gosenico smrt, je za metulja življenje. Ja. Torej nas čaka povsem novo življenje. Ampak imamo pa določene, kako bi temu midva rekla, nežno, iniciatorje, Okay. ki nas inicirajo oziroma preizkušajo. In ljudje imamo moderno tehnologijo, skozi katero smo vedno bolj moteni. Recimo s stalnimi zvočnimi obvestili na svojem pametnem telefonu, začneš nekaj delati, plink, pa si radovedan pogledaš, pa začneš nekaj brati, recimo, pa spet plink, pa te zmotne. Tako slavni imenovani notification, ne? Zato smo zmeraj posledično teže koncentrirani na določeno daljšo temo. Znano je, da je v tem času določenim ljudem vse teže prebrati en članek. Ja. Da ne govorim o knjigi, kako je šele prebrati celo knjigo. Milenijci, seveda, to so tisti, ki so se rodili v novo tisočletje, leto 2000, ne? Tako rečemo že kakšno leto prej, kakšno poznej, 99, 2021, da imajo toliko težav zaradi vseh teh pametnih zadev, ne? Da recimo pogledajo video, ne recimo 10-minutni video, 1 minuto pogledajo na začetku, 1 minuto pogledajo na koncu, vseh ostalih 8 minut vmes preskočijo, ko smo dali primer 10 minut, in potem si ustvarijo določeno mnenje in celo komentirajo, kritizirajo, Ja. ali karkoli, brez da bi poznali cele zgodbe. Pa vendar, ali možno način krajši način, vem, to si že velikokrat slišala, da ne rečem v enem stavku, da nam poveš, kakšni astrološki aspekti nam bodo vladali v prihodnosti. Ja, čim krajše. Ja. V letu 2021 čistimo vse. Zdaj, da to razložim. Razprostrli smo krila, zdaj pa se jih učimo uporabljati. Predstavljajte se metulja, ne? Ko ugotavlja, kaj ima kar naenkrat neka krila, nekaj velikega na svojem hrbtu. S časoma se jih bomo naučili uporabljati, vaja pač dela mojstra.
in v 2021 se bomo čistili ostankov gosenice, torej vsega starega, kar je neuporabno in nam ne služi več. Ampak te so hude pasti. Sej verjamem, da ste že po internetu videli to zgodbico, ki kroži, ne? Kako je človek gledal metulja oziroma gosenco, iz katere je nastal metulj, in ko se je trudila ta gosenca priti iz tega kokona oziroma že metulj in je probala v bistvu zamahniti s krili in je človek dobri hotel pomagati in je raztegnil kokon, da bi pač metuljček poletel, ne? V bistvu ga je pa s tem obsodil na smrt, ne? Zdaj me je dobesedno zmrzil, ker v bistvu znano je, da ko se ta gosenc oziroma že metuljček trudi priti z kokona, mora napenjati mišice in s tem, ko napenja mišice, ojača in bo potem zaradi tega lahko poletel. Če se mu pa pomagal, pa ne bo mogel. Ne moramo pomagati drugmu, lahko samo sami postanemo metulji, ker vsak ima eno svojo pot. In sem ne bo uspelo. Vsak metulj ne poleti, to vemo. Ja. Tak, to je narava. To je kruta resničnost, ampak tako je, ne? Ja. No, če greva naprej, zdaj pa ne več tako na kratko. Okay. Kakorkoli še kakšen drug vidik. No, govorila sva leto 21 pomeni čiščenje. Če malo še številk, zornega kota številk pogledava, 2021 ima na koncu enico, seštevek števil pa je 5. Enica, to je v bistvu oven, to je prvi znak zodijaka in zato je leto 21 čas jasnosti, poguma in čas akcije. Petica pa simbolizira znak leva in pa sonce, ki pa ima v ovnu, torej v enici, največjo moč. Zdaj, v 2021 to vse skupaj zdaj predstavlja človeka, ki ima pogum, da si dovolj biti to, kar je, ali pa kolektivno gledano, v zraku bodo energije poguma, ki bodo podpirale, da bomo to, kar smo. Wow. Ja, Se pravi, jaz sem ravno zadnjič razdelal na misel, oziroma sem dobil na misel, da to obdobje ne bi bil obdobje obupovanja, niti obdobje upanja, ampak točno to, kar si rekla, obdobje poguma. Poguma, pa tudi združevanja. Zato, ker če dodamo še en aspekt zraven, sicer os luninih vozlov ima ta dobre aspekte k znaku vodnarja. To pomeni, da zdaj pač celota skupaj postavitve opisuje okoliščine, v katerih bomo našli en krog, družbo, v kateri bomo lahko zasejali kot posamezniki. In če zdaj uporabim prispodobo sonca, našli bomo družbo ljudi, s katerimi bomo podobno vibrirali. Morda imate že zdaj s kom kakšno tako povezavo, ko si rečeta, midva se štekava ali pa midva sva na isti valovni dolžini. Zato je pomembno, da vse najdemo radost, okolikor je še nismo, da se ne bomo znašli v kakšni morbidni družbi. Skratka, spet je odvisno od naših kril, kako jih bomo očistila, bomo poletela, ne. Vsak izbira zase. Vsi hočemo, kot si ti že zadnjič rekel, da nam je lepo in da moramo ven iz strahov, kajti lepota in strah ne gresta skupaj. In še to, ven moramo iz malega ega. Prvo vprašanje je to lahka naloga, drugo, a je težka, tretje odgovor je pa kar za kogar, verjetno, ne. Torej, zopet poudarjamo, da je potreben obrat vase, če sva preciznejša, začeti pri sebi. Ampak če še majčkeno razmišljam naprej, ko si izbiramo družbo, zadnjič sva že govorila v prejšnjem videu, te skrajnosti, kako smo ljudje skloni skrajnostim, ne? In tudi v tem primeru ta družba bi potem lahko rekla tako, recimo, že omenila sva zadnjič, da ne da moramo nujno odklopiti televizijo, ne gledati, ampak da gledamo tiste vsebine, ki nam daje notranjo moč, prebuj notranjo moč, ki nam odpirajo srce. Kar se družbe tiče, je zdaj veliko ljudi rekel, pač detoksifikacija mobilnih naprav, da jih malo odklopimo, ampak po drugi strani veliko ljudi pravi, nočem slišati za recimo Facebook ali karkoli, ampak če v tem primeru najdeš res tako dobro skupino, ki te ne zatre na vsakem koraku. Potem si na pravem mestu.
potem si na pravem mestu. Ker recimo moja praksa je, jaz nikoli nisem dal enega negativnega komentarja na Facebook, na YouTube, na kamorkoli. Nisem, ker to ni, nekdo se je trudil, spoštujem to delo. In pač ima svoj pogled in pač življenje najboljši učitelj. Tukaj sem že najnem otrokom skozi govoril, življenje najboljši učitelj in bo pokazal. Ampak z velikim veseljem, če pa nekdo nekaj res super napisal, da mi je odprl srce, sem pa z veseljem napisal komentar. O tem govoriva, ne? Seveda, če se nekje ne počutiš dobro, potem bodi toliko iskren do samega sebe, zapusti to skupino in pojdi drugam. Okay. Začeti pri sebi, sva rekla, kako? Ja, kako? Tako, da se soočimo s svojo grudo zemlje. Gruda zemlje pomeni kaj, če mogoče kdo ni prejšnjega videa gledal? Ja, to so aspekti, ki jih vlečemo s sabo, ki jih nosimo v svojem nahrbtniku, simbolika, stvari, ki se jih ne moramo odpovedati. Se pravi, gruda zemlje je simbolika. Ja, so ti aspekti. Je simbolika. Okay. Zauzeta stališča, navade, prepričanja, nezavedni vzorci. Ja, okay. To so stvari, ki se ne zdržijo, zemlja je na nek način lepilo. Ne? Skratka, v energijski psihologiji imamo eno preprosto metodo za detekcijo takih grud pa grudic. Kako vem, da se dotaknem svoje. Vsak mu to pove občutek v telesu, ko smo naprimer s kom v pogovoru ali pa ko pride do kakšne situacije, je vse, kar je potrebno, samo to, da pozabimo na besede pogovora ali pa potek dogodka, pustiti moramo zunanje, kar odklopiti na nek način in se obrniti v svoje telo in mu prisluhniti, kaj se z njim dogaja. Prisluhniti telesu, to je osnova. Vse veš, kaj sem vprašal. A nam lahko zaupaš, kako ti to narediš? Ja, jaz sem precej v svoji glavi, tam noter je veliko misli. Pošlješ v mentalu? Ja, tako. Okay. Ja, ali elementu zraka, kakorkoli, okay. Pa več izrazov je za to. Okay. Skratka, jaz v vzdihu se spustim iz svoje glave, navzdol po vratu, vse do področja popka. Ker v glavi imam preveč misli, v glavi premalo občuten, zato moram priti v telo in tukaj nekje center telesa. Včasih je dovolj en počasen izdih, zavesten izdih, včasih jih potrebujem več, preden najdem stik s svojim telesom. Ko pa sem v svojem centru, potem opazujem neko nelagodje, opazujem, kje se pojavlja ali bolečina, ščemet, zareza ali karkoli podobnega. Naprej pa se potem dela z metodami energijske psihologije. No, za začetek pa lahko to mesto, ki ga občutite, ki ste ga začutili, samo pridihavate. Ker s tem, ko prideš v stik s svojim telesom, ko začutiš mesto nelagodja in ga predihaš, se sprosti tudi situacija, zaradi katere je sploh prišlo do tega nelagodja. Situacija se ne bo spremenila, kar je bilo. Ostala bo ista, ampak spreminjati se bo začel odnos do situacije. Odnos pa je vse, kar na koncu ostane. Se veš, to je stavek, ki ga zelo velikokrat ponovim, ker me je tako močno zakodiral. Ja, pa tudi ne samo tebe, veliko ljudi, ker veliko komentarjev smo dobili ravno na ta stavek. Tako da je že kar, bom rekel, postala taka mantra. Ja. Okay. Ali obstaja kakšen način za ljudi, ki si finančno ne morejo privoščiti astrologa, ali, če temu tako rečemo, ne poznajo pravega? Za tebe vemo, da ne delaš več astroloških razbiranj, da preko kakšne aplikacije oziroma interneta lahko sami za sebe pogledajo in bo to tako preprosto, da bodo to tudi lajki razumeli, ker zdaj jaz moram pač tebe malo prevajati. Ja. Astrologija nikakor ni ena taka preprosta zadeva, ampak se da z majhno zdrave pameti pa z dobršno mero intuicije. Če kdo želi pogledati, kje se je zalepil, če temu tako rečeva, ker smo govorili o zemlji, lahko pogleda svoj horoskop. Na spletu je veliko strani, na katerih pač, ko vnesete svoje podatke, se karta, ta krog izriše sam. Poleg podatki, ki so potrebni, pa poleg imena in priimka, še kraj in ura rojstva in seveda datum rojstva. Vse ti podatki so na rojstnem listu napisani. A midva boš najdla kakšen tak link, pa ga dala v opis pod video? Oziroma v opisu videa? Lahko, ja. Prav. Ko boste imeli pa ta horoskop pred sabo, pa v tem horoskopu poiščete, kje se nahaja Kiron.
v kateri od teh 12 pol ali hiš, kot rečemo, poiščemo položaj Kirona. Kiron ima pa oznako, simbol za Kirona je podoben ključu. In bomo šli zdaj skupaj pogledati, poiskali si boste svoj horoskop, ga izrisali, potem pa mogoče še enkrat vrnili na to točko v videu in pogledali, zakaj gre pri vas osebno, potem se boste pa naprej poglabljali vase. Ok, logično vprašanje, ne? Kiron, marsikdo bo zdaj prvič slišal. Jaz, ko sem imel, koliko je bilo že to, več kot 30 leti, težko prometno nesrečo in sem takrat prišel do prvega astrologa, je rekel, da imam Kirona v svojem znamenju in jaz sem pač takrat imel hromo nogo in ta Kiron mi zelo malo povedal, pa mi je takrat astrologija razložila, da je Kiron imel da je to mitološko bitje in da je imel težave z svojim zdravjem. In je v bistvu, kaj že točno bilo? Tako na kratko, Kirona imenujemo ranjeni zdravilec. Zaradi tega, ker, kot si rekel, on je bil ranjen in ta rana se mu ni zazdravila in je v iskanju zdravila zanjo odkril en kup nekih postopkov, s katerimi je pravzaprav pomagal veliko drugim ljudem, samo sebi ni mogel. Skratka, s tem, ko je iskal zdravilo zase, je pomagal drugim. To je ena taka zelo močna simbolika Kirona. Drugače pa tema Kirona zelo obsežna, zaradi tega, ker se Kiron dotika tudi naše psihe. Ta pa vemo, da raziskovanje svoje duševnosti gre zelo globoko. In bi se jaz danes raje osredotočila samo na ta del, na ta kontekst. No, v tem kontekstu, o katerem pa danes govoriva, pa Kiron predstavlja našo bolečino zaradi nesprejemanja nekega dela sebe, se pravi, predstavlja točko, na kateri imamo eno blokado, zaradi katere se ne moremo odpreti. V osnovi gre za 12 izhodišč, ki so posamezniku v pomoč, so kot ena začetna točka, od katere gre naprej v raziskovanje. Ja, a nam lahko na kratko razložiš o Kironu in teh 12 izhodiščih, da bomo bolj razumeli, zakaj točno gre? Ja, če pogledamo svoj horoskop, pogledamo, v kateri hiši se nahaja ta simbol ključka. In če je v prvem polju ali prvi hiši, se to potem nanaša na identiteto, na telo, na odnos do sebe, na osebne stave, pa tudi na neke začetke. Se pravi, da je nekaj narobe, nekaj ne štima ob doživljanju sebe. Imaš morda občutek, da se ne vklapljaš v okolico, morda zaradi svojega videza ali pa karakterja. Na ta način, tukaj se išče potem, vsak išče zase. Če je v drugem polju, ne moramo se poglobiti v vsako hišo, ker, kot sem rekla, Kiron je zelo, zelo kompleksna zadeva. Če je v drugi hiši, ta se potem nanaša na dohodek, na okolje, na materialne stvari, pa tudi na etiko, pa na vrednote. Se pravi, da gre za imeti, za negotovost glede materialnega, da morda človek nima občutka materialne varnosti. Če je v tretjem polju, pa potem govorimo o komunikaciji, o učenju ali pa o bratih, sestrah, okolici, soseščini, v kateri živimo. Tukaj pa pomeni, da morda ne znamo dovolj, da naše besede v naši bližnji okolici da so nerazumljene, oziroma da nekaj je narobe oziroma drugače v našem mišljenju. Potem četrta hiša, tukaj noter so pa starši, se pravi korenine, tukaj je notranja varnost, se pravi, tukaj so naši čustveni temelji, ker ta hiša govori o domu. Če te tukaj malo prekinem. Kaj pa, če se ne počutiš? Veliko ljudi reče, da se ne počuti, da je ta planet Zemlja njihov dom. Mislim, dom. Ja, tudi dom, ja. Dom, ja. Da nimaš korenin. Se pravi, če sem bolj precizen, ljudje pravijo, da se ne počutijo, da so doma tukaj na Zemlji. Ne? Ja. Pač se ti veš, da jaz vedno rečem, da smo brezmejna zavest na kratkem postanku na planetu Zemlji in potem gremo dalje. Ampak kaj v tem primeru?
Če nimaš korenin, da se počutiš, da Zemlja ni tvoj dom, planet Zemlja. Ja, to pomeni, da te spremlja občutek utojenosti tvoje družine, da ne čutiš, da spadaš vanjo. Skratka, nekako ne moreš občutiti družinske atmosfere. Ja, res je tako, kot da bi bil z drugega planeta, potem bi ti pa nekdo po pomoti postavil tja, kjer pač si. Je zelo močan, no, ta Kiron, ker kot sva že enkrat govorila, korenine segajo zelo globoko naše. Greva kar naprej. Če je v 5. polju, se 5. hiši, ta pa se nanaša na romanco, na otroke, na zabavo in pa na ustvarjalno samoizražanje. Se pravi, tukaj nastane ena rana, če tukaj ni lahkotne ustvarjalnosti, ker je bila potreba po izražanju nekoč utišana. Potem 6. hiša, ta se pa nanaša na zdravje, rutino, na službo, na podrejene, na servisiranje, skratka, servisiranje drugih, ker smo na uslugo ljudem. Tukaj je pa problem Kirona v vsakodnevni rutini, v vsakodnevnem delu. Morda človek išče neko popolnost, mogoče hoče nadzor, oziroma ne sprejema tistega, kar ni popolno. Samo posamezne vidike, ne bom predstavljala. Potem v 7. hiši, to je hiša partnerstev, to so odnosi z drugimi, sam zakon, zakonska veza, dogovori in pa vzajemnost. Sem pa v bistvu sodijo vse slabe izkušnje v raznih partnerstvih, zaradi katerih ne zaupamo in se ne moremo odpreti. 8. hiša je mogoče najbolj težavna, predstavlja pa intimo, dolgove, to so vsa sredstva drugih, to so drugi resursi, ki jih mi lahko od drugih dobimo, pomeni opuščanje, oproščanje in konec koncev ta hiša simbolizira tudi smrt. Na nek način predstavlja kroženje in kadar ni nekega kroženja, saj veš, nekateri samo jemljajo, drugi samo dajo, samo primer, ne. Glavna značilnost te hiše je zapiranje vase, predvsem zato, da ne bi drugi videli naših skritih stvari. Kot sem rekla, ta hiša je izredno težavna. Če gremo naprej, 9. polje se nanaša na širino, na neko izobrazbo, na modrost, pa tudi na religijo. Tukaj moramo pa spoznati, da naša resnica ni edina prava resnica in da imamo problem nekje na tem področju. 10. hiša se smatra kot vrh horoskopa, predstavlja kariero, moč, dosežke, statuse, ugled, skratka stvari, do koder v življenju sežemo. In Kiron ima tukaj največ težav prenaša zaradi avtoritet. Zaradi teh imamo blokado na tem področju, pač na doseganju ciljev ali z ugledom, pač s tem, kako smo prezentirani, kako nas drugi sprejemajo. Tukaj ni poravnave. 11. hiša se nanaša na prijatelje, na želje, na ozaveščenost, na naše upe, pa tudi na prihodnost. Tukaj pa je značilno za Kirona, ko smo že prej govorili o skupinah, da se moramo povezovati, da se človek, če ima tukaj svojo rano, drži bolj ob strani, oziroma se v skupini drži zase. Ne se ne odpre, ne poveže ni tega sodelovanja, čeprav je čuti pripadnost, ampak nekaj ga blokira. In kot zadnja 12. hiša, tukaj noter pa sodi, ker je zadnja, so tu zaključki, duhovnost, pa tudi zato samota, izolacija, noter je tudi samosabotaža, tukaj se pa izražajo vsi strahovi, v bistvu značilen Kiron je tukaj občutek žrtve, ne, se pravi slaba identiteta. Se pravi, kot sem rekla, ne, da če pa kdo pač mu je vse to preveč, prezahtevno, kot sem rekla, stvar nikakor ne enostavna, pa lahko samo prisluhnete svoji intuiciji, pa si na njen način začneš nalivati potem čistega vina. Ja. Razmišljam, pa smo astrološko zopet pri številki 12. Ja. Kaj je pravkar, v bistvu, če grem globlje, kaj je poanta pravkar navedenih 12 izhodišč? Poanta je,
da sprejmemo svojo bolečino, to je, da sprejmemo obe plati, notranjo in pa zunanjo. Temu rečemo, da združimo oba svetova. To je v bistvu namen in pa cilj dela na sebi. Združiti vsa svoja nasprotja. Ker svet zunaj nas je izraz našega notranjega sveta. In recimo, ko govorimo o Kironu, svojega Kirona ozdraviš, ko razvijaš nasprotje. Recimo, da je v primer iz 5. hiše. To je hiša ustvarjalnosti. Pomeni, da postaneš slavna oseba, primer, ali razvijaš nek talent umetnika, čeprav si kreativen, skratka si to dovoliš, si pogumen, čeprav bo dvom v tvoji lastni nadarjenosti še zmeraj ostal. To je ta izziv Kirona, zato je Kiron iskal zdravilo zase praktično ves čas. Ne? Ker je ves čas presegal to samega sebe, svojo rano, svoje bolečine. Kot sem rekla, to je v bistvu namen vsega dela na človeku samem. To je poanta vsega. Zadnjič enkrat sem objavil starodavni citat na Facebooku, ki pravi, biti na tem svetu, pa vendar ne od tega sveta. Ja. Pa mi je en Facebook prijatelj, ki zelo dobro pozna Sveto pismo, mi je napisal citat, da mi je podprl tisti, in pravi evangelist Janez, v Janezu 17 pravi, nisem več na svetu, oni so na svetu, jaz podhajam k tebi. Seveda se citat nadaljuje. Sva kar šla globoko. Predstavljeno se mogoče marsikomu zdi pretežko in naj da majhen spodbude, naj dava malo spodbude. Vodnar je znak korenitih sprememb in nič ne more ostati enako. In nekateri se prebujajo postopoma, če uporabim ta izraz, drugi pa dobesedno čez noč. In kdor ima nekaj interesa, pa vsaj majhen vztrajnosti, je to že precejšen del uspeha. Po domače, to, kar si rekla že skozi nekje pred 20 leti, da zdaj prišel čas, ko maske padajo, ko začnemo videti ne samo to iluzijo, v svetih indijskih spisih piše Maja, privid, ampak začnemo spoznavati, kdo mi v resnici smo. Se pravi, če iz tega globjega vidika temu tako rečemo, bi lahko rekli, da je to čas res enega tažega korenitega prebujanja, da je ta situacija, ki se je zgodila, da nas je fejs prešejkala, oziroma stresla, da nekako se začnemo lahko počasi prebujati v tisto, kar mi v resnici smo. Se pravi, brezmejna zavest. Ne en majhen človeček ali karkoli, ko vsak lahko dela z njemu, kar hoče, ampak da imamo mi neskončno moč, lahko tako rečem. Ker jaz se intuitivno že 30 let na predavanjih, seminarjih govorim, da imamo ljudje tako moč, da lahko zgradimo nov planet v vesolju, a zdaj se pa sprašujemo, komu plačali položnice. Se pravi, če globje rečejo, oziroma kar po domače, da je v bistvu vsaki stvari slovenski rek je za nekaj dobrega. Res je. Se pravi, tudi ta situacija je bila... Si tam, kjer moraš biti. Zavedati se pa moramo, mislim, kot sem rekla, da dajo podporo, spodbudo, da je vodnar reševalec problemov. Zato, ker zna pogledati širše. In to je sposobnost, ko jo moramo razvijati zdaj bolj kot kdajkoli prej. To je tudi neka smernica. Pogledati širše, pa odložiti svoje plašnice, to je izziv, pred katerim smo vsi. Morda si bo kdo sam pri sebi rekel, da jih je že zdavnaj odvrgel, ampak to je kar ena huda past, v katero se posameznik lahko ujame. Ko misliš, da si brez plašnic, namreč obstaja zelo velika verjetnost, da imaš eno zelo veliko, rečemo pa je dogmatičnost. Da pa si priznamo dogmatizem, je pa ena najtežjih stvari za soočiti. Ampak v svojem razvoju gremo vsi enkrat ali celo večkrat skozi to. Vse skupaj v življenju je nekakšen božanski paradoks, če temu tako rečemo. Na enem nivoju ti dogmatičnost omogoči potrebno energijo za preboj, simbolično rečen, da si se peljal po zaledeneli cesti, si zdrsnil jark,
in z tega jarka rabaš veliko energije, da potisneš nazaj na cesto, avto. Ne? Ja. Ampak če pa preveč potiskaš, boš pa potisnil na drugo stran jarka. Ne? Na drugem nivoju sklepam potem, ne, pa te lahko ta dogmatičnost ovira pri nadaljnjem razvoju. A bi lahko to tako rekla, da je kot ena računalniška igrica, ko greš po nivojih, po levelnih, ne, upravaš prvi nivo, greš na drugi nivo, na tretji nivo, četrti nivo in bi bila ta dogmatičnost nujno potrebna in dragocena, da spregledamo in bližč in bedo. Na enem nivoju nam ta situacija, ki smo jo omenili, pomaga, da gremo naprej, na drugem nivoju nas pa lahko zapelje v nov jark čez cesto. Seveda, lahko tako rečemo. Okay. Ni pa nujno, da greš z enega nivoja na drugega, so pa tudi, kot si že menil, če imava simboliko igrc, da vedno, ko štarta, začneš od začetka. Tudi take so, ne samo, da končaš. Zdaj pa tisti, ki verjame, da si povzela upanje, tisti, ki verjame inkarnacijo, ker pravijo. Ja, ne, se vaje dela mojstra. Včasih si rabo mogoče, ne vem, 1000 let, da si prišel iz neke dogme ven, zdaj pa to hitro upravaš. Ne? No, se pravi, ti vsem pomaga. Ne? Ja, se pravi, gre za, gre za evolucijo, razvoj posameznika. Kar se tiče simbolike inkarnacije, to pomeni, če si v preteklosti vsem toliko in toliko naredil, imaš ta tako imenovan reakcijski čas, tako si omenila, toliko hitrejši. Ne boš rabo živeti 1000 let spet, ampak boš lahko zelo hiter. Mogoče na klik. Ja. Okay. Ja. Ampak, če greva naprej. Kar 3-krat bo v letu 2021 nastopil kvadrat, in sicer sred februarja, julija in pa konec decembra. Kvadrat je napet aspekt. Bo pa nastopil med Saturnom in pa Uranom. Dal pa nam bo tale izziv. Če želiš obstati, se moraš razviti. Ali če želimo obstati kot človeštvo, ne, se moramo razviti. Staro znanje, se veš, pravi, spoznaj sebe, in to znanje velja še danes. Ja, to so se pogovarjali in to je bilo tudi pred vhodom v Apolonov tempelj v Delfih zapisano. Ne? Ja. Človek spoznaj samega sebe in to vsak ve praktično. Ja. Ampak, če greš pa tja, oziroma ko obiskovalec stopi skozi ta vrata, ne, lahko na drugi strani vrat prebere. In spoznal boš svet in Boga. Torej, človek spoznaj samega sebe in spoznal boš svet in Boga. Tako je, ja. Odgovori iščemo vse povsod. In šele kot zadnje se obrnemo in pogledamo, če jih stvarnik ni skril v nas same. Ja. No, v tem kontekstu je Saturn zadnji planet, ki ga vidimo s prostim očesom, in zato tudi predstavlja the final frontier, a veš, kot je priljubljena fraza iz Zvezdnih stez, se pravi, predstavlja eno zadnjo mejo. Ta zadnja meja je človek sam. Ja, res je. Omenila si, da gremo v decembru, oziroma da v decembru v znak vodnarja vstopita Jupiter in Saturn. Kaj pa Pluton? Ker za Plutona vemo, kaj dela. Kajti sedaj so vsi trije znaki v znaku Kozoroga. Mogoče da prvo poveš, kaj Pluton dela, ker to je zelo pomembno. Ja, Pluton je počasnejši od obeh, se pravi od Jupitra in pa Saturna, zato bo vodnarja vstopil šele 20. novembra leta 2024. Ampak Pluton razbija vse, kar je, vse stare strukture, vse. Tako. Namreč... Nič ne ostane isto. Ne. Okay. Saturn te še prosi, daj, premakni se naprej, ti pripravi eno situacijo in pravi, ok, nisi uspel, naslednjič. Pluton je pa pravi, v bistvu nič ne reče. Knockout. Ja, lahko če ne sprevidiš. Če ne sprevidiš. Ker drugače ne rabiš. Ja, moraš, sprevidiš. Ja, ker to je njegova naloga. Milom in veselom bi rekel temu. Skratka, ne daje izbire. In zato s letom 2025 ne bo več oziranja nazaj. Zlep ali zgrda? Ja, sem prej rekel v jeziku naših. Zlep ali zgrda. Zdaj samo vprašanje, ali kot posameznika ali kot človeštvo bomo mogli bolj trpeti ali manj trpeti, če vzameva pač ta izraz. No, glavno Saturn velja za, se skrije, velja za težek planet, ja, ampak se skrije pred Plutonom, definitivno. In vsake toliko časa te potisne naprej, zaostri situacijo, ampak ti daje izbiro. To je razlika med Plutonom in Saturnom. Sej veš, človeku mora biti dosti težko, da udar po mis pa reče, zdaj je pa dovolj. Pluton pa, kot sva rekla,
ne bo prosil, ampak bo porušil, kar nam stoji na poti in kar ni več dobro za nas. Ni pa samo črnogled Pluton, ne smemo samo tako gledati. Zato, ker Se nisem tako razumel. ja, Pluton samo ne dopusti enega status quoja. tako. Ja, Pač nekaj, tisto- kar ni več dobro, ne pusti, da se oklepamo, moramo iti naprej. Moramo v novo. Zato, ker In če se predstavlja- oklepamo, pač nas Tako, ko v pride ringu. čas, te zlomi, če je tako, potrebno, tako, ja. tako. Ker Pluton predstavlja tudi novo znanje in zato razvoj nove tehnologije. Recimo moja najstniška leta je zaznamoval vstop prvih računalnikov, uporabljali smo še kasete, pa diskete, saj se spomniš tega, ne. Najini starši pa pripovedujejo zgodbe, ne, če gremo še nazaj v tem, kako je bilo, kako je v vas, ne sploh vsako hišo, prišel prvi radio, pa kasneje črno-bela televizija. No, s Plutonom, ko bo zamenjal znak, pa bo postalo še bolj noro, se lahko tako rečem. Moja teta ti je nekoč rekla, ko si govoril o tehnološkem razvoju pa umetni inteligenci, daj nehaj, to so pravljice za lahko noč. Pa že zdaj niso več pravljice, ali pa da jih živimo v pravljici. Skratka, hočem povedati, da bo skok tokrat še veliko večji, ne. Wow. Ja, ker razvoj tehnologije bo vplival tudi na področje zdravja. Letošnje leto je bilo izhodišče za to, spodbuda za to. Letošnje leto nam je namreč na to usmerilo vso pozornost. In zato se začenja doba energijske medicine in energijske psihologije. Pa umetna inteligenca nam je bila tudi že predstavljena, se pravi, in izboljševanje človekovih fizičnih pa umskih sposobnosti, torej robotizacija. Po svoje se res vse skupaj začenjalo odvijati kot en nor znanstveno-fantastičen film. Razmišljam, ko te poslušam, star sem 56 let. Spomnim se mojega odraščanja, ko ni bilo televizije v moji mladosti, ni jo bilo, pač smo bili malo bolj revna familija, ampak ne glede na to, se spomnim, ko sem čez počitnice bil pri svojih starih starših, ko sem bil še otrok, ko sem bil star 5, 6, 7 let, ko so dobili radio, kakšen napredek je bil to, Ja. kakšna televizija, takrat ni bilo nobene televizije. Se sploh ne spomnim, kdaj smo mi dobili tisto prvo črno-belo televizijo. Pa če pogledam napredek v teh 50 letih, kaj se je zdaj zgodilo? In to v zadnjih nekaj letih pravzaprav. Ja. In če tako gledamo, ta kvantni skok na nivoju zavesti, mi se ljudje, kot sem prej rekel, prebujemo o tem, kdo mi v resnici smo. Zdaj se mi odpira čisto na novo razmišljanje, v katerem sem se že pogovarjala, pa mogoče o tem kdaj drugič govorila, ta tako imenovana vodnarjeva doba, ki prihaja. Mi smo gledali tiste filme od hipijev, Ja. kaj bi že ona pesem Aquarium? Age of Aquarius. Aquarius. V bistvu bo pa to precej drugače. Če mogoče v sam stavku 2, 3 rečeš, ker zdaj sva že kar dolga. Kaj sva rekla? Noro bo. V katero smer bomo prišli, oziroma kako bomo to sprejemali, doživljali, je pa odvisno od vsega tega, kot smo govorili o teh zadnjih videih, kaj bomo mi narisali na svoje platno. Okay. O tem bi se dalo še zelo veliko govoriti, ampak ne želiva biti predolga. Da naj ta video samo pogleda prvo minuto na začetku, pa zadnjo minuto na koncu, in na tej zadnji minuti na koncu bodo slišali, hvala Mokša za vse te informacije. In podali super veliko dobrih komentarjev. ja, pa še to bodo videli, ne. Ja, lahko pa rečeva, ne, ko govorijo o komentarjih, da si želiva kakšnega vprašanja o temi, v katero smer naj bi še mi dva teli najini pogovori šli. Kaj meniš? Ja, glede na to, če bo to astrološko vprašanje, to leti potem predvsem na tebe in boš pač mogla odgovoriti. Govoriva čisto o življenjskih temah, astrologija je del življenja. Škaj, bova rajš, ja, sej, če bo kakšno vprašanje, ga bomo odgovor vpletla. Bova poskusila odgovoriti, samo moram reči, da ko objavim karkoli že na Facebooku ali karkoli, pride tudi stotine komentarjev in dejansko ne morem odgovarjati, ne bi rad vzbujal lažnega upanja, ker nikoli ne veva, kaj bo potegnili za sabo. Ker tudi mi dva vlečeva eno rdečo nit vseh teh najinih pogovorov. Tako da
Tako da bo rekla, Te pustim, da zaključiš. Bo tako rekla, bova sama videla ta interes, ker v bistvu mi smo energijska bitja in bova že videla po samih komentarjih, ne po vprašanjih, po samih komentarjih in po samih všečkih, koliko sva sploh zanimiva, če temu tako rečeva, po številu ogledih, koliko sva aktualna. In logično, če bo več všečkov, če bo več komentarjev, če bo več prijavljenih na kanal Boris Vene, na YouTube kanal, potem bo avtomatsko še bolj motivirana, ker vse energija, in tako si lepo danes rekla, energija ne bi krožila. Tako kot denar ne bi krožil, tako kot kri po žilah ne bi krožila, ne? Ker pa če vzameš človeku 2-3 litre krvi iz telesa, potem je ta kroženje moten, ostane samo še, če ne bi imeli, ne vem, 4-5 litrov, ostane 2 litra, potem je to lahko problem, ne? Tako da bo tako rekla, da nas lahko energijsko podprete in nam podarite kakšen všeček, s tem bomo jasno vedeli, koliko in kaj sva pač dobro razložila. Seveda so vedno zainteresirani za kakšen konstruktiven komentar. V zadnjič sem dobil super komentar na svojem Facebooku, ki sva imela oddajo z dr. Jaričem. Je ena gospa zelo rekla, pač, da so ji določeni vidiki pri meni motili. Je rekla, ampak vem, da ta del, ki mi je motil, predstavljate vi eno energijo v meni. In moram reči, da sem bil toliko navdušen, ker je gospa tako iskreno pisala, ne da je, če rečemo, žargonu popljuvala, ampak da je naredila obrat vase. Biti pogumen, pokazati to, kar si. Tako, in sem potem dr. Jaričuk mi to sporočil, sem rekel, daj prosim, ti bom poslal knjigo, podarite gospe knjigo, ker to je tisto, kar mi da želiva doseči. Nič ne bomo dosegli, če bomo kritizirali. S prsti kazali na drugega. Če bomo tako, kar vemo, pač poznamo to, enega pokažemo, drugega 13, ampak največje je obrat vase. In to je tisto leto 2022, ko ne bi se vsak obrnil vase, kot si rekla, ne? Pa ne bi kolektivno tudi sodeloval. Se pravi, ne bi vsak sodeloval na osnovi... Nismo več volki samotarji, ampak delujemo v svoji čredi ali v krdelu, ker namen poanta je, če še to poveva, da ljudje smo močni, ko smo skupaj. Čreda je močna in lahko ustvari stampedo, samo kadar drži skupaj. Če jo živali, če ljudi daš narazen, potem smo prestrašeni. Govoriš o social distance? Lahko, seveda, absolutno. Zapreš v knjigo, v hišo. Tako, to je to. Posameznika postane strah, kajti skupnost je tista, ki nam daje moč. In to je social distancing. Ampak, v glavnem, te praznične dneve probajte preživeti čim bolj z obratom vase, ko boste pač sodelovali v takšnih in drugačnih skupinah. Ne samo, da šerate, darite, podarjujete svojo življenjsko energijo, ampak opazujte, ali se vam v tej skupini odpira srce, ne govorimo o plemenskih prepričanjih, o katerem mogoče kdaj več rekli drugič. Pa seveda, kliknite, če vam je bilo všeč, na zvonček, prijavite se na kanal Boris Vene YouTube, in ko boste kliknili na zvonček, boste obveščeni vedno, ko bo novi video objavljen. Hvala za vse, hvala, ker lahko rastava skupaj z vami. Vsi smo eno, se pravi ena velika družina na planetu Zemlja in če le mogoče prispevajmo kaj v to družino. Jaz temu rad rečem, da šele začenjamo, najboljš še prihaja. Skratka, ostajam optimist. Hvala, srečno, se vidimo prihodnjič. Do naslednjič.